Če bi Ford naredil Kugo ST, pa si jaz predstavljam, da bi tole zgledali nekako tako, kot tale. Ampak, ker je nažalost ni, smo se en dobili na konc neki tazga, malo bolj športnega, malo bolj nabridega. Tukaj zraven mene je Ford Kuga ST-Line X Graphite Edition. Ja, kar dolg ime, ampak meni se zdi, da kot tak paket zgleda res izjemno. Prva stvar, ki meni takoj pade v oči, so sigurno tale platišča, ki malenkost spominja na tista, ki jih dobite pri Mustangu, pa seveda rdeče pobarvane čeljusti od zavor. In tudi na sprednjem koncu dobimo zdaj tako črno plastično masko in pa tudi v gloz črni barvi tale spoden del tukaj, ki ga naredi res še malo bolj športnega, pa tudi nasploh se mi zdi, da kar malo spominja na tistega Astona Martina DBX. Na sprednjem delu najdemo seveda tudi polne LED luči z matrično tehnologijo, še vedno pa so pri tem modelu ohranili tisto varianto, ki luči v bistvu zavijajo v ovink, tako da vi to vidite, se pravi po krivulji. In voziti po noč s tem avtom se je res zabavno. Spodaj imamo seveda tudi LED meglenke, sprednjo kamero in pa senzor za radarski tempomat. Pa tudi na zadnjem delu definitivno ne boste razočarani. Črn spoiler, ki ima tukaj malo tako spremenjeno obliko, tako da spet zgleda malo bolj športno, pa seveda spodaj športen difuzor v barvi avta, pa s kontrastno črno linijo, pa seveda dva prava izpušna nastavka. Sicer njega hudega zvoka iz tega motorja ni, ampak vsem, za izgled sta pa tukaj zelo dobro postavljena. Zdaj smo pa spet na stranskem profilu, tako da si jo še v celoti mečkem pogledamo. Črna ogledala, črna streha, črne strešne sani, črna antena, pa seveda, tako kot sem že prej pokazal, črn spoiler s temi stranskimi krilci. In pa itak, ta barva, ki je izredno lepo paše. Tisti, ki veste, mi je pa itak ta barva že nasploh izredno všeč na vseh avtih. Zdaj pa tukaj imamo, se pravi, eno odprtino, tukaj točimo bencin. In pa seveda tukaj spredaj, glede na to, da gre za priključnega hibrida, še eno odprtino. Tukaj ga pa lahko priklopite ali na polnilnici ali pa doma. Ker pa gre za ST-Line X paket, dobite pa tudi vse stranske obrobe, pa pragove, pa difuzor, seveda pobarvan v barvo avta. Zdaj pa naprej gremo pogledati še prtlažnik, seveda elektronsko odpiranje pričakovano pri takem avtu. In kakor vidite, gre kar ogromen zalogaj stvari noter. V bistvu prtlažnik ne trpi kaj dosti zaradi same baterije pa elektromotorjev. Je pa res, da je samo na spreden pogon, tako da sigurno tukaj spodaj pod spodnjim dnom imate še kar nekaj prostora za odlaganje. Pa seveda tukaj dobite tudi tako priročno torbo, ki se pritrdi na stran in noter imate kabel za polnjenje. Zadnja klop, kakor je že značilno za Kugo, je v celoti pomična naprej in nazaj. Najdete dva izofiksa, pa seveda na sreden stol lahko otroški sedež pritrdite s pasom. Pol se pa najdejo tudi taki bombončki, kot so recimo ogrevani zadnji sedeži, ki so del tega zimskega paketa in pa tudi samo oblazinjenje bomo pogledali pa zdaj spredaj. Ena najljubših stvari pri hibridih mi je pa to, da jih pač lahko normalno zaženemo, pa tudi posnamemo kaj noter, ker pač enostavno ne bodo izvajali nobenega hrupa, tako da je zelo fajn, edin klimo moramo ugasniti. Prva stvar, ki ste verjetno opazali zdaj v prižigu, je head-up display. Tukaj gor na tem steklu se vam prikazuje ogromno enih informacij, od omejitev do lane assista, ko imate vklopljenega, pa tudi razdalje za radarski tempomat, vaša hitrost, navigacija, radio in tako naprej. V glavnem, kar lahko nastavite na spoden digitalni zaslon, lahko v večini pokaže tudi zgore. Potem imamo tukaj seveda SYNCOV sistem. Zdaj, kot sem že pri prejšnji Kugi povedal, je že malenkost mejhen, malenkost zastarel, ampak obenem pa ima opcijo CarPlaya, tako da enostavno vedno priklopite gor svoj telefon in imate pač najnovejši izgled skozi ves čas. Kar mi je pa všeč, še vedno ogromno enih analognih tipk, tako da lahko in klimo, in radio in te stvari vse upravljate še vedno s fizičnimi gumbi in tudi s temi vrtljivimi za glasnost. To je meni še zmer ena najboljših stvari, ki jih lahko dobite tukaj. Pa zdaj, ker smo že pri radiju, ta avto je opremljen tudi z Bang & Olufsen zvočnim sistemom, ki je odlično narejen za ta avto in je kvaliteta zvoka občutno boljša od tistega navadnega zvočnega sistema. Zdaj pa seveda volan, tak malo bolj športno, spodaj je prirezan, perforirano usnje, rdeči šivi, tudi tukaj imamo vse fizične gumbe, tako da z lahkoto v bistvu tudi, če ne gledate dol, točno veste, kaj pritiskate. Zdaj pa je čas, da pogledamo še oblazinjenje, ki sem vam prej obljubil. Se pravi, tukaj imamo sedeže iz delnega usna in alkantare, isto z okrasnimi rdečimi šivi, tako da res praktično ne bi mogel reči, da tukaj nimate občutka, kot da sedite v enem ST-evem produktu. Pa nasploh je sama kabina res bolj v temnih barvah, tudi črn strop dobite tukaj, tako da je občutek športnosti in utesnjenosti res prisoten
In presenetljivo, tudi vozne lastnosti niso daleč od tega, tako da zdaj pa čas, da se gremo malo zapeljati. Na zadnje sva s Primožem testirala lihtko kugo, ki je bila pri ključni hibrid, kot ta, se pravi, spredaj ima 2,5-literski Duratec bencinski motor, atmosferski, in pa elektromotor z 14,4 kW baterijo, se pravi, kar nekaj lahko napolnite in predviden doseg je okrog 60 km. Zdaj v praksi po zim je ta doseg lahko precej krajši, sploh če ga pač uporabljate veliko na avtocesti in na avtomatskem načinu praktično že po 30 km avtocestne vožnje pač pospravite vso zalogo, kar je v bistvu malo smotan, ampak če imate pa neko mešano vožnjo, pa se pa v bistvu kar da doseči nekih 50 km, kar je pa za tak avto v bistvu lih prav. Tako da se lahko načeloma peljete do službe pa nazaj, pa ga potem spet v miru napolnite. Ampak lih zato je pa potem seveda tukaj še bencinski motor, ki lahko tudi dodatno polni to baterijo, da lahko pač pol vozite na elektriko recimo po mestu, kjer je pač načeloma poraba višja kot kar na avtocesti. In pol tudi sama povprečna poraba lahko izredno niha. Lahko je to liter dva, lahko pa tam 6-7, čisto odvisno od vaše vožnje. Ampak avtocesta seveda je pač še vedno sovražnik elektromotorjev in baterij, zato ker enostavno zaradi pomanjkanja prestav pač tam motor veliko močneje dela in porablja ta doseg. Ampak ok, da se vrnem nazaj, kaj sem hotel povedati. Tale, ki je ST-Line X paket in ima potem seveda tudi malo drugačne vzmeti, pa tudi sam občutek pri večjih platiščih, pri večjih gumah je pač res naredi tako razliko, da se dejansko opazi, ker na zadnje sva imela, mislim, da na testu navadnega titanijuma, ki je sicer malenkost bolj udoben, ampak ker je tukaj baterija, se pravi, imamo tudi dodatno težo in potem ta kuga ni več tako lahka in se pri malo bolj dinamični vožnji to kar orenk pozna. In tako, kot sem rekel, tukaj z malo večjimi platišči, boljšimi gumami, boljšim podvozjem se ta teža kar nekako skrije in ta kuga spet rata res dinamičen SUV, no. Mislim, drugače ne morem povedati, tukaj se mi zdi, da se kar ponavljava, ker vedno poveva, da pač Fordi se res dobro peljejo in temu je zaenkrat še vedno tako. Jaz upam, da tudi naprej po faceliftu bo ta kuga obdržala te vozne lastnosti, ker meni je to izredno všeč. Pa nasploh je to zelo udoben potovalnik, tudi na avtocesti se super obnaša. Všeč mi je tudi tukaj pri kugi se pri meni vse začne pri sedalnem položaju. Sedež se da tako fajn naštimati, da je vse lepo pregledno, obenem imaš pa še vedno feeling, da sediš lih nekako na sredini, da lepo vidiš čez vetrobransko steklo, da lepo vidiš na te digitalne prikazovalnike, pa tudi okrog sebe nimaš nekih takih hudih mrtvih točk. Tako da to mi je izredno všeč. Zdaj pa, če gremo še malenkost k opremi, tako kot sem že prej rekel, to je tista češnja na vrh torte, ta kuga je praktično založena čisto z vsem. Edina stvar, ki pomislim zdajle, da je nima, je panoramska streha, ampak ostalo pa res zimski paket, sprednja ogrevana šipa, ogrevana sedeža, ogrevan volan, zadnja ogrevana sedeža, potem voznikov sedež je tudi elektronsko nastavljiv, pa potem, če gremo naprej, seveda digitalni merilniki, CarPlay, Android Auto, Head-up display, matrične avtomatske luči, potem dobro ozvočenje, asistenčni sistemi. Tukaj imamo tudi kar lep nabor, to smo zdaj pri Fordu že kar navajeni, da nam dajo za probati čisto vse, od lane assista do v bistvu tega pomočnika, ki vozi avto po sredini pasu, ne da se samo odbija od črte do črte, pa seveda blind spot assist, kamera spredaj, kamera zadaj, potem nadzor mrtvega kota, radarski tempomat, praktično res vse, kar si lahko zaželite pri takem avtu, tale kuga ima. Pa povrh vsega, tako kot sem že rekel, zgleda res dobro, kot da bi bila ST praktično. Samo da pač mogoče malo zvočna kulisa manjka, ampak ok, vse vemo, kam gre svet trenutno in vemo, da bo tega zmeraj manj. Malenkost lahko povem tudi še o tej vsakodnevni uporabi tega pogonskega sklopa. Zdaj, moči je vrh glave 225 konjev kombinirane moči, kar je za tak avto čisto dovolj. Se zelo lepo premakne, sploh ker pač baterija in elektromotor dodata ta začetni navor, tako da se motor lahko zavrti, pa itak je pač CVT menjalnik, tako da je brez prestav in se pač ne lih zaganja, ampak ga pa slišiš,
kadar pač rabi malo več moči od sebe. Kar se tiče polnjenja, je tako. Doma se vam bo na navadni vtičenci napolnil nekje v 6 urah, se pravi normalno čez noč. Če pa rabite kaj bolj na hiter, je potem opcija tudi na teh javnih polnilnicah ali pa tudi na domači polnilnici, ampak še vedno je tle v bistvu omejitev hitrosti polnjenja, tako da tle pa rab nekje polovico tega časa. Recimo, greste v shopping center, ga preklopite zunaj, pridete kasneje nazaj, avto poln in se spet lahko odpeljete na elektriko domov, če ste šli mogoče kam dlje v shopping. Tako da načeloma se mi zdi, če imate možnost polnjenja pol, se mi zdi, da je to kar tista prava izbira, zato ker navaden hibrid je pa pol bolj za tiste, ki te opcije nimajo in je tam tudi pol sam električen doseg pač precej manjši, tam pač avto sam menedžira, kdaj se bo polnil, kdaj se bo uporabljala energija. Tukaj imate pa vilih malo več tega manevrskega prostora in lahko potem s temi načini v bistvu tudi upravljate sam pogonski sklop. Potem seveda na voljo so tudi vozni profili. Mogoče bi bil zdaj že čas, da Ford predstavi tudi kakšno Kugo s tem hibridnim sklopom pa s kakšnim elektromotorjem na zadnji osi, tako da bi v bistvu neodvisno poganjal tudi zadnji par koles, ker to pa se mi zdi, da bi kar fajn bilo, sploh glede na to, da se pač dizel poslavlja, tudi 4-kolesno gnan dizel se poslavlja. In bi bilo fajn tudi v tej smeri kaj narediti, ker v končni fazi gre za SUV-a. Jaz sem res vesel, da je Ford za naju na konc prišparal res ta vrhunc Kuge, ki je bil na voljo pri tele izvedenki. Zdaj pa, kakor smo zvedeli, prihaja facelift, se pa prenova Kuge in se pa tudi res veselim, da vidim vse izboljšave, predvsem notranjosti, pa tudi na zunaj se mi zdi, da bo kar malo drugačna. To je to, pa se vidimo v naslednjem.